Bilo je prelepo jutro. Pomladansko sonce je pokukalo prav vsako stanovanje v Trnovem Robidovju, skozi okna, ki so bila na stežaj odprta. Večina mišk je še spala, ne pa tudi Viljem Žitnikar. Danes je... Stanita! Viljem. Kaj pa je? Rojstni dan imam. Vse najboljše, Viljem. Vse najboljše, Viljem. Kje pa imaš darila, Viljem? Poglejte. To! Kaj je to? Boben je. Lahko tudi jaz poskusim? Počakaj, Kodrček, najprej naj Viljem poskusi. Pihalnik, kako se bom zabaval z njim. Toda zadnje darilo je bilo najboljše od vseh. Nekaj, kar si je Viljem že od nekdaj želel. Piščalka. Zaigraj nam, Viljem. Najprej zajtrk. Kaj bi radi jedli? Palačinke. Pridi, dragi. Le kako to naredi? Glas Viljemove piščalke je pomladni vetrič ponesel prek Trnovega Robidovja. Za sosednjimi vrati v bližini drevesne kašče sta gospod in gospa Lešnikova kot vedno ostala zelo zgodaj. Mislim, da nekdo potrebuje učno uro pri kosu. Betka je rekla, da bodo Viljemu za rojstni dan podarili piščalko. Rojstni dan ima? Dobro. Zajtrk je bil res lasten kot vedno, ljuba moja. Hvala, Jaka. Zdaj grem do drevesne kašče. Kaj ne bi bilo lepo, ko bi za Viljema danes pripravili nekaj posebnega? Nekaj, kar lahko vsi naredimo? No pa nasvidenje, moja ljuba. Se vidiva pozneje, Jaka. Drevesna kašča ni bila daleč. Ko je gospod Lešnik prišel do vhodnih vrat, je začutil, da ga nekdo vleče za rep. Rojstni dan imam. Se najboljše, Viljem. Bi šel rad z mano v drevesno kaščo. Bova videla, če bova kaj našla. Z veseljem, gospod Lešnik. Najlepša hvala. V drevesni kašči so miške iz Trnovega Robidovja shranjevale vso svojo hrano. Iz velike dvorane so poti vodile do shramb, polnih orehov, medu, marmelade in suhega sadja. Jajhata. Izbiranje sestavin za pojedino je bilo zelo zanimivo. Zato si je Viljem vzel čas. Torej, Viljem, boš kaj posebnega počel za svoj rojstni dan? Pravzaprav ne. Mislil sem, da bi s trobentico odšla na potep. Torej nimaš posebnega načrta. Mama bo pripravila malico za rojstni dan. Mislim, rad bi nekaj tistih... Tistih, prosim. Sladkornih vijolic. Veš kaj, tudi jaz jih imam najrajši. Hvala, gospod Lešnik. Nasvidenje. Nobenih načrtov, a? No, nekaj sem se spomnil. Stopiti moram do lorda Hrastodolskega. Gospod in gospa Hrastodolska sta živela v starem hrastovem dvorcu sredi Trnovega Robidovja. Lord Hrastodolski se je pravkar vrnil z jutranjega sprehoda. Kako lep dan! Morala bi iti z mano, trobentica. Videl sem prijatelja Viljema, jedel je sladkorne vijolice. Verjetno jih je dobil za rojstni dan. Halo? Dedek je! Tukaj smo! Dobro jutro vsem skupaj! Dobro jutro, dedek! Danes je Viljemov rojstni dan! Vem, zato sem tudi prišel. Bi malo vse ne kaše, gospod Lešnik? Ne, hvala, gospa Pšeničnikova. Bi pa skodelico čaja. Povej, zakaj gre, Jaka? Torej, videti je, da bo zelo lep dan. Mislil sem, da bi priredili piknik. Piknik? Imenitno! In kar je še bolj pomembno, presenetili bi mladega miška Viljema. Obožujem takšna presenečenja. Vsi bodo pomagali. Jaz lahko spečem torto. Prepričana sem, da bo gospa Žitnikarjeva pripravila sladkorni preliv. Stavim, da vem, kdo je to storil. Vse najboljše, Viljem. Ej, trobentica, pridi no ven. Lahko bi imela rojstno dnevno pustolovščino. Zelo rada, ampak...
Je tole mogoče tvoje, mladi mišon? Vam je všeč moj novi pihalnik, gospa? Kar lep je. Samo pazi se, da te ne ujamem, ker meriš ravno v mojo ovseno kašo. Oprostite, pridi na trobentica, ne boš me ujela. Tu me ne bo nikoli našla. Piknik bi lahko priredili na bregu modrih zvončnic. Piknik pri zvončnicah? Psst. Zakaj pa še petamo? Ker bi radi pripravili piknik in presenetili z njim miška Viljema. To je čudovita zamisel. Presenečenje? Potem grem pa popraviti pokrov iz letniške košare. Ja, besede si mi vzel iz gobčka, Miha. Hvala, Cvetka. Kaj pomeni ta hrup? To ni hrup, Bazilko. William igra na novo piščalko. Ti temu praviš igranje? Tako ne gre. Nekaj je treba storiti. To je delo zame. Kaj ne, Jaka? Popolnoma prav imaš, Bazilko. O, krasno. Zamotil bo Viljema, mi pa bomo pripravili piknik. No, kaj pa sploh še čakamo? Začnimo s delom. William! O, Bazilko, ti je všeč moja melodija? No, mislim, da bi lahko igral še bolje. O, misliš takole? William, daj mi piščalko. Prosim. Prav, Bazilko, ampak danes je moj rojstni dan. In rad bi ti dal darilo. Res? Kaj pa? Učno uro iz igranja. Pozorno poslušaj. Vse miške Trnovega robidovja so bile povabljene na piknik, a treba je bilo še veliko postoriti. Medtem ko je Bazilko igral, William pa ga je poslušal, so miške pripravljale zabavo presenečenja. Malo prostora za torto. Gotovo je slastna. Še dobro, da ni Viljema tukaj, da bi jo videl. Kje pa je? Nikar ne skrbi zanj. Z Bazilkom igrate na piščalko. O, kaj misliš, bom tudi jaz tako igral? Seveda. Če boš pridno vadil in si zato vzel nekaj časa, predlagam ti, da začneš s temile nekaj notami. Te so moje najljubše. Zdaj pa dobro poslušaj. Poskusi še ti. William, nehaj! Ne vse naenkrat! Tako je bolje. Komaj čakam, da pokažem trobentici, kaj sem se naučil. Hvala, Bazilko. Medtem pa je bila trobentica vznemirjena zaradi piknika. Njena naloga je namreč bila, da opoldne privede Viljema na breg modrih zvončnic. Ni vedela, kako ji bo to uspelo, toda bila je prepričana, da se bo že česa domislila. Trobentica, trobentica! William prihaja! Hitro skrijte hrano! V košare! Zaprite pokrov! Hej, trobentica, poslušaj tole! No, kako se ti zdi? Lepo je bilo, William. Ja, zelo lepo. Veliko bolje. Se greš igrat ali na sprehod? Dobra zamisel, pojdiva na potep. Kaj pa je to? Kaj? Tole. Tole. Ja, to je izletniška košara, pojdiva že. Vem, da je izletniška košara, ampak kaj pa dela tukaj? Ja, no, napolnjena je stvarmi, ki sem jih obljubila staremu voluharju. Še dobro, da si jo videl, skoraj bi pozabila. Če prav razumem, moraš tole košaro odnesti do voluharjevega doma prav zdaj. Ja, ne, ne čisto do njegovega doma. Dogovorjena sva na bregu modrih zvončnic. Kar takoj se odpravita. Stari voluhar potrebuje tele stvari precej hitro. Oh, seveda potrebuje, kaj ne? Greš z menoj, William? Pozneje greva lahko še na potep. Ja. No, prav. Jaz bom porival voziček. Močlejši sem kot ti. William Žitnikar,
Ne morem verjeti, da si to rekel. A če želiš prav, kar daj. Pojdi v raje po stezici okoli pšeničnega polja ob potoku. Bolj ravno je. Zelo dobro, Trobentica. Kar odleglo nam je. Torej zapomni si, ko bosta prišla do zvončnic, nas ne bosta videla, ker bomo skriti. In William naj odpre košaro. In ko jo bo odprl, zavpi zdaj. Tedaj bomo skočili iz skrivališč in zavpili presenečenje. Prav? Prav. In ne pozabi, Williama odvračaj od poti. In vzemi si čas. Kaj le dela? Pohiti, Trobentica. Bo že prišla ali ne? Že grem, William. Tako je William porival voziček s težko košaro po poti mimo pšeničnega polja. Bil je malo razočaran, ker dan ni potekel tako, kot si je zamišljal. Kot da skoraj nikomor ni mar, da je njegov rojstni dan. Še Trobentici ne. Ali ni prekrasen dan? Kaj pa je tu notri? Zelo težko je. Kaj je notri, kaj je notri? Da, veliko zelenja in zelišč, ki bodo ubogemu staremu voluharju pomagala zoper revmatizem. Zelenja? Ja, zelenja in takšnih reči. Res je lepo od tebe, da si šel z menoj, William. In to na moj rojstni dan. Lahko bi se nam spomnilo vsaj še kakšna miška. William je upal, da bo dobil še kakšno darilo. Vedel pa je, da je nevljudno to omeniti. Bi se zdaj lahko malo odpočila? Zakaj pa ne? Pojdiva k potoku, da se ohladiva. Zadnji je slepa miš. Kaj pa je to? Voziček, notri pa popotna košara. Ti peška ti, le kaj se danes dogaja tukaj? Tako je bom vrnil žitnikarjevim, kamor tudi spada. Tako je bolje. Veliko bolje. Zdaj pa naprej. Kje pa je najna košara? Ti si jo zadnji imel. Kaj si naredil z njo, William? Nič, pustil sem jo tukaj. Kje pa potem je? Izginila je. Medtem ko sta William in Trobentica ugotavljala, kaj se je zgodilo s košaro, je Williamov oče zadremal na toplem pomladanskem soncu. Miha, ti je že uspelo popraviti pokrov košare? Še vedno jo popravljam, ljubica. Vesela sem, da lahko rečem, to je zadnja peka čajnih kolačkov. Čas za piknik. Pridi, očka. Še vedno ne morem odpreti te neumne reči. Nič hudega. Hrano lahko spravimo v drugo košaro. Samo to moramo dati nazaj na podstreho, prav? Odnesem na jo nazaj gor. Zdaj pa res ni čas, da bi jo nosil tako daleč. Tako, tukaj ne počaka. Miške so že bile pripravljene za pot proti jasi modrih zvončnic. Lord Hrastodolski se je hotel prepričati, ali sta William in Trobentica s torto za rojstni dan že prispela. Čudovito bo videti Williamov obraz, ko bo odprl pokrov. In takrat bomo vsi skočili iz svojih skrivališč za zvončnicami. William seveda sploh ni mogel odpreti pokrova košare, ker je s Trobentico nista mogla najti. Začela sta premišljevati, kaj naj storita. Trobentica se je odločila, da bi bilo najbolje počakati, kjer sta. Ta melodija je zelo lepa, ampak William, ali znaš morda še kakšno drugo? Daj no, Trobentica, je ta košara res tako pomembna? Vse je bilo v njej samo nekaj zelišč za starega voluharja. Počakaj malo. Kaj to? Trobentica, poglej, voziček je imel dve kolesi, ampak jaz vidim sledi štirih koles. Nekdo je odvlekel košaro drugam. Si prepričan? Ja, poglej, pridi, podiva za sledmi. Medtem je Bazilko košaro z darili privlekel do koreninastega drevesa, kjer živijo žitnikarjevi. Ojoj. Nikogar ni doma. No, pustil jo bom tukaj, kjer bo navarno. Živjo, Bazilko. Pozdrav, Lelan. Kam pa tako hitiš? Na travnik modrim zvončnicam. Piknik bo. Pohiti, pozna bova. Piknik? Zakaj mi tega ni nihče povedal? Potrebovali bomo rožno vino in moje delo je, da ga prinesem.
In Baziljko je mimo bezgove koče pohitel do svoje vinske kleti. Kako se mu je mudilo. Na košaro pa so pozabili. No, ne čisto pozabili. Ena vrsta sledi gre v to smer. Ampak to je pot, po kateri sva prišla. To so sledi, ki vodijo do mojega doma. To pomeni, da je košara odšla v smeri proti tvojemu domu. Pridi. Tukaj smo. Torej velja? Imate vsi košare skrite, da jih nihče ne more opaziti? Pohitimo. Vili in Trobentica bosta vsak čas tukaj. Gospe Svetlooki se ni bilo treba bati, saj sta bila William in Trobentica še daleč od modrih zvončnic. Mislim, da sva na pravi poti. William, poglej! Voziček. Ampak, kje je košara? Tamle je. Ah, še dobro. Le kaj dela tu? Dobro vprašanje. Res smešen kraj za popotno košaro. Posebno za tole tukaj. William, kam pa greš? No, če nimaš nič proti, bi poiskal kodrčka. Rad bi že odšel na potep za rojstni dan. Se vidiva. Kaj pa stari voluhar? Ne moram sama porivati vozička. Ti si močnejši kot jaz, se spomniš? William, prosim. No, prav. Ampak pohitiva. Vse miške so čakale, da skočijo iz skrivališč, ko se bo prikazal William. Ali ste že tukaj? Pš, pš. Bodi previden, William. Zakaj? Sej samo listje. Zakaj nekaj moram to početi prav na svoj rojstni dan? Prihajata, prihajata. Miške so bile tiho, kolikor so le mogle in niso povzročile niti najmanjšega šuma. V zraku je bilo čutiti vznemirjenje. Vse to hitenje za prazen nič. Starega voluharja sploh ni tu. Zdaj pa imava lahko svojo pustolovščino. A ne boš pogledal, kaj je v košari? Saj vem, kaj je notri. Kup starega listja. Ampak prosim, William, samo prepričaj se, če je vse v redu. No, pa naj bo. Pokrov se je zataknil. Pa res. Kaj? Ne! Trobentica sploh ni razumela, kaj se je zgodilo. Kje je Viljemova torta za rojstni dan in njegova darila? Skrite miške so še vedno čakale na znak, da skočijo iz skrivališč. Viljem je bil popolnoma zmeden. To sploh ni prava košara. Ni prava košara? Ni prava košara? Verjetno sem naredila napako. Pojdiva se igrati skrivalnice. Zamiši in štej do 10, jaz pa se bom skrila. Greva potem na pustolovščino za moj rojstni dan? Da, zapri oči. Ena. Dve. Kako neki je prišlo do zamenjave? Ne vem, notri je modra karirasta odeja. Si rekla modro karirasta? Štiri. To je naša odeja. Miha! Miha. Ja, moja ljubica. Kam si postavil košaro, ki si jo popravljal? Potisnil sem jo, grmoje, ljubica. Za koreninasto drevo. Tam sva jo tudi našla. Če mi uprostite za hip, takoj bom nazaj. 9, 10. Skrita ali ne, prihajam. Kaj? Trobentica, sploh se nisi skrila. Nisem mogla najti dobrega kraja. Kaj narobe z... Vidim, da si našel svojo košaro. To ni moja košara. Za starega voluharja je. Za voluharja? Ampak to je druga košara. Ne še ti. Baziljko, vidim, da si za starega voluharja prinesel vino. Ni ga še. Morda veš, kje je? Sanja se mine. Ko ga srečaš, mu povej, da čakava nam. Hvala. Morava res čakati na starega voluharja. Daj no, Trobentica, moj rojstni dan se bo pravkar končal. Prepričana sem, da bo kmalu tu. Ti kar čakaj, jaz pa bom odšel na rojstnodnevno pustolovščino kar sam. Tukaj je. William, počakaj. Kaj? Poglej, zdi se mi, da sem videla starega voluharja. Voluhar, tukaj sva. William, teci za njim. Zakaj pa jaz? Zato, ker si hitrejši. No, prav. Zelo dobro. Trobentica, oprosti za zmešnjavo. Si prepričana, da si videla starega voluharja? Kaj ga ni bilo tam? Trobentica,
Kaj se dogaja? Moj rojstni dan je. Morala bi iti na pustolovščino, ne pa da zapravljava čas s košarami. Kaj pa počneš? Ta pokrov se je spet zataknil. Mi ga pomagaš, prosim, odpreti? Zakaj le? Se veš, kaj je notri. Gre z menoj na pustolovščino ali ne? Takoj, ko boš odprl ta pokrov. O, kaj res? Zdaj! Presenečenje! To je... William je bil tako presenečen, da sploh ni mogel govoriti. Njegove skrivne želje so se uresničile. Dobil je veliko daril. Medvedka od gospe Svetlooke, nahrbtnik od gospe in gospoda Hrastodolskega in od Lešnikovih miška v škatli. Nisem vedel, da imaš rojstni dan. Zato nisem prinesel darila. Saj si mi že dal svoje darilo, Bazilko. Učno uro za piščalko, se spomniš? Kako bi pozabil. Bova? Miške so na dan privlekle krožničke, polne kolačkov, sadnih pit in znamenitega spomladanskega pudinga gospe Lešnikove. Lahko dobim še košček pite? O, Miha, še pite. Bo kdo makove žemljice? Tukaj so različni siri za vse. Odlično je, kot vedno. Oh, Jaka. Boš še čajni kolaček, gospod Žitnikar? Ker si tako tekal, si si ga res zaslužil. Hvala, gospa Svetlooka. Ja, vse najboljše, William. O, ja, torta! Daj no, William. Upihni svečko. Hurra! No, zdaj pa razrežimo torto. Zahvali se vsem, William. Ja. Hvala vsem skupaj. Hvala lepa vsem za vsa čudovita darila. Ura! Potem, ko je vsak pojedel vsaj dva koščka torte, so odrasli zadremali pod modrimi zvončnicami, mlade miške pa so se med trobendicami igrale skrivalnice. Nazadnje je sonce začelo toniti za gost v daljavi in hladen vetrič je zapihal prek polja. Prišel je čas, da se odpravijo domov. William? William? Oh. Ko je tisti večer ušla luna, je bilo v Trnovem robiduju vse tiho in mirno. Vse miške so že trdno spale.